V Aeroklubu Novo mesto letos prvič organiziramo na Dolenjskem državno prvenstvo ultralahkih motornih letal. Na tekmovanje se je prijavilo 9 posadk iz 6 slovenskih aeroklubov. Vreme smo odlično izbrali, tako da pričakujemo, da bodo tekmovalci zelo uspešno opravljali svoje naloge. Danes imamo disciplino navigacijskega letenja in točnega pristajanja. Jutri pa bomo ponovili drugo disciplino navigacijskega letenja in popoldan še imitacijo odpovedi letalskega motorja v zraku. Trenutno poteka priprava tekmovalcev na današnjo navigacijsko nalogo. Obleteti bodo mogli enourno področje, let bo trajal približno eno uro po območju Dolenjske, Bele krajine in Posavja. Na nalogi bojo mogli reševati, iskati objekte, ki bodo zastavljeni na nalogi, potem iskati skrite znake in na povratku zelo natančno ujet časovno točnost na različnih točkah leta in tudi na cilju. Vsako letalo leti s hitrostjo, ki mu je optimalna, vendar se mora zelo natančno držati svojega plana letenja v primeru, da je prehiter ali prepočasen ali da zaide z predvidene poti, sledijo kazenske točke. Pri točnosti pristajanja na tleh narišemo pravokotni kvadrat s 5-metrskimi pasovi in cilj je, da letalo pristane v drugi pas, tam je brez kazenskih točk, vsi krajši in daljši pristanki pa pomenijo dodatne kazenske točke, in ki štejejo seveda za končni rezultat tekmovanja. Pričakujemo, da bomo jutri popoldne že imeli novega državnega prvaka. Tudi iz Aerokluba Novo mesto letos tekmujeta 2 posadki. Občina Straža je zelo vesela, da se je Aeroklub Novo mesto odločil, da organizira to tekmovanje v ultralahkih letalih na območju našega letališča in upam, da jim bo tekmovanje uspelo, kajti to je prispevek tudi k promociji samega letališča in ne nazadnje tudi nadgradnja dogajanj tukaj, v katerem želimo, da se to letališče še nadalje razvija, krepi in da opravlja svojo funkcijo. Lahko rečem, da je ta prireditev tudi popestritev nekega dogajanja v občini, slučajno spada tudi v sklop nekih prireditev, v sklopu Straške jeseni in veseli smo, da so zbrali pogum, sredstva, da so to organizirali. Sama občina je vesela vsega tega in občina Straža se bo tudi trudila, da bo letalstvo v občini tukaj na meji med Novomeško, mestno občino in občino Straža dobilo neki nov zagon, kar smatra za s tem tekmovanjem bo, in da se bo to letalstvo razvijalo naprej, kajti vemo, kako je letalstvo pomembno v takih izrednih situacijah, ko je potrebno izvajati tudi naloge zaščite in reševanja. Želimo, da je to začetek neke nadgradnje tega letališča, kajti občina se tudi trudi in tudi išče možnosti, da se letališče razvija naprej. Ne nazadnje je župan rekel, da išče možnosti, da bomo tudi tehnično opremljenost tega letališča dvignili na višji nivo. Pričakujemo, da bomo uspešni z lastnimi proračunskimi sredstvi, z razpisi na nivoju države in tudi evropskih sredstev, da bomo v prvi fazi postavili tudi ograjo letališča, kar naj bi zagotavljalo tudi varnost odvijanja tega lepega športnega tekmovanja in ne nazadnje udejstvovanja. Thank you.
pozdravljeni vsi udeleženci državnega prvenstva ultralahkih letal. Veseli me, da smo se zbrali v Novem mestu, prvič na Dolenjskem, v tako velikem številu. Vreme nam je naklonjeno, upam, da so vsi elementi za uspešno izvedbo tekmovanja tudi pripravljeni, zato bi po kratkem otvoritvenem govoru kar nadaljevali s tekmovanjem. K besedi pa vabim najprej podpredsednika občine Straža, na katerem področju katere se dogaja tekmovanje, da pozdravijo se navzoče. Spoštovani letalci, prijatelje neba, vsi vi, ki si nebo delite s pticami. Prinašam vam pozdrave iz občine Straža, od našega župana in tudi v svojem imenu. Zahvaljujem se članom Aerokluba Novo mesto, ki se je odločilo, da pri nas v naši občini organizira državno prvenstvo z ultralahkimi motornimi letali. Tudi v mojem imenu, v imenu Aerokluba Novo mesto, ki smo organizator tega prvenstva, zelo smo zadovoljni, ker ste se udeležili v takem velikem številu. Malo nam morate mogoče ne zameriti za kakšne pomankljivosti, ker nismo najbolj vešči, prvič organiziramo to tekmovanje. S tem pa želim vsem tekmovalcem, kateri bote danes najlepše vreme, upam, da smo ga naročili, kakor je napoved, s tem je tudi tekmovanje uradno odprto. Bi pa prosil še predstavnika Letalske zveze za krajšo besedo. Dobar dan, lepo pozdravljeni tudi v imenu Letalske zveze, sem Rado Jelen, kateri me ne poznate, sem predsednik Olimpijske komisije pri Letalske zveze, ki je dejansko nekak je krovna organizacija, ki poskrbi za takšna tovršna tekmovanja. Zelo sem vesel in krati ob tem trenutku bi se tudi zahvalil Aeroklubu Novo mesto, torej, da so bili pripravljeni organizirati to državno prvenstvo. Kaj je tukaj pomembno? Pomembno je to, da dejansko se to državno prvenstvo prvič dogaja na tem okraju Slovenije, ne? Torej, da ne bo vedno v organizaciji zahodnega dela ali vzhodnega dela Slovenije, tako, da bo ta pravi poligon. Jaz bi vsem tekmovalcem zaželel seveda čim več športnih uspehov in krati tudi nekak vam povedal, čeprav je to tekmovanje, vseeno poskrbite za svojo varnost, ne? Kolega bo tem malo več kaj o tem povedal, bi pa v tem trenutku seveda tudi predstavil bistvo to mojo ožjo ekipo, ki bo nekako organizacijsko vodila to tekmovanje. Prvo je gospod Roman Caf, torej naš glavni sodnik, gospod Robert Latin, ki je hkrati tudi naš podpredsednik pri Olimpijski komisiji, je pa v bistvu vodja organizacijskega odbora, tak in potem še kupica, torej so članov v Aeroklubu Novo mesto, ki so nekako z svojim prostovoljnim delom poskrbeli, da bo lahko to tekmovanje tudi zaživelo. Na koncu, kot sem povedal prej, torej mnogo uspeha športnega in upam, da se potem vidimo ob podelitvi medalj. Danes smo zaključili prvi del navigacijske discipline, ki je potekala na območju Novega mesta proti Otocu, Brestanici, Sevnici, Žužemberku in nazaj. Potekala je uspešno, vreme smo imeli zelo v redu, mogoče je malo nagajal veter pri navigaciji. Tekmovanje se je uspešno zaključilo. Tako da smo vsi zadovoljni, sama organizacija poteka v redu, mislim, da so tudi ostali tekmovalci zadovoljni, mislim, da je to na enem uspešnem nivoju, glede tudi na ostale preditve, ki sem jih obiskal, tako da odlično. Pozdravljen, jaz sem Domen Grauf, prihajam iz letalskega kluba Aerovizija. To je mali klub, če poznate Mateža Lenarčiča, je tudi član našega kluba. Predstavljam danes z kolegom Vojkotom Fatorjem posadko. Zaključili smo prvo disciplino, navigacijo. Bilo je zelo, zelo naporno, vroče, vetrovno. Predvsem sodniški del tekmovanja je izjemno, izjemno dobro postavil slike, ki smo jih mogli najti. Izjemno tako prefinjeno. Nama je sicer ratalo najti vse štir,
Tudi platna en nama je zmanjko, ampak so bila tudi dobro postavljena. Tako da če primerjam lansko leto državno prvenstvo v Veržeju, se mi zdi, da je letos še eno stopnico više. Bravo.
Smo speljali državno prvenstvo brez vseh nesreč in napak. Pritožb ni bilo na zadnje, vse so sodniki naši to rešili, tako da se zahvaljujem vsem tekmovalcem kot spremljevalcem za res upravljeno izredno dobro delo oziroma letenje. Zdaj bi pa prosil glavnega sodnika, da razglasi rezultate tega državnega prvenstva leta 2016. Jaz bi predno preberem te rezultate, tudi v svojem imenu se rad zahvalil seveda prvi vrsti Aeroklubu Novo mesto za odličen suport, za gostoljubje, ki ste nam ga ponudili. Tako da res hvala lepa. Hvala lepa Robiju, ki je bil rdeča nit tega priprav in izvedbe. In pa seveda vsem vam, ki ste pridno letali okrog, postavljali platna in pa merili časovne točnosti. Hvala. Deveto mesto sta osvojila Miha Nemec in Mladen Kosi, Aeroklub Prlek Ljutomer s 1160 točkami. Čestitke. Osmo mesto sta osvojila David Delibašić in Patricija Kregar. Sedmo mesto sta osvojila Ivan Trojner in Matej Žunković, letalski center Maribor, 1472. Šesto mesto sta osvojila domačina Strmec Slavko in Brodar Gregor, Akrnovo mesto, 1480. Peto mesto sta osvojila predstavnika Aerokluba Murska Sobota in Aerokluba Sršen Crkvenjak, mešana posadka Dušan Korc in Ivan Divjak. Četrto mesto sta osvojila domačina Vidmar Božo in zaletel Roman s 1917 osvojenimi točkami. Čestitke. In prehajamo na zmagovalce tega državnega prvenstva. In sicer tretje mesto sta osvojila Domen Grof in Vojko Fattori, letalski klub Aerovizija, 2140 točk. Države Slovenije sta osvojila Stanko Pesov in Tomaž Gajser, Aeroklub Prlek Ljutomer, 2225 Naziv državnih prvakov pa sta osvojila Darko Milanović in Matej Vogrinčič, Aeroklub Sršen Crkvenjak, 2264 točk. Oh, evo, tak se gleda.
V bistvu, kaj želim povedati, nekaj res bi se zahvalil organizatorju, ne, Aeroklubu Novo mesto, za res dobro organizirano tekmo. Seveda, pomagali jim smo, ampak tisto, kaj me najbolj veseli pri njih, ne, kar dejansko vidim pri ostalih klubih kot neko razdvojitev, ne, torej nekih klasičnih motornih pilotov, ne, torej generalna aviacija, pa UL pilotov, pa UL letal, ne, v tem klubu pa to drugače. Ne, in kar je tudi prav in kar je tudi dobro v bodoče. Ne, da marsikje pač UL letala gledajo kot na neke ne, kar nismo dejansko rekel, da prave letala, ampak tam danes ta današnji razvoj, pa dejansko današnja dejstva, kaj se dogaja, ne, so dejansko to dejansko enaka familija letal. Ne. In res na koncu še enkrat zahvala Aeroklubu Novo mesto in upam tudi, da so tudi njihovi piloti udeležili naslednjih državnih prvenstev, ne, in da bodo to tradicijo tudi nadaljevali. Ja, lepo zdravim vsem skupaj. Jaz sem Darko Milanović. Tukaj smo se zbrali danes na pravzaprav že dva dni. Imamo srečanje, državno prvenstvo, ker smo pač malo tekmovali med sabo, predvsem se družili, to je bil naš namen. Fajn je bilo, družili smo se. Dogodek je nepozaben za nas predvsem. Tako da lahko rečem, da smo zadovoljni. Vreme je služilo super, discipline so bile podobne lanskim. Tako da imamo že neko podlago, smo že tekmovali lani. Tako da lahko rečem še enkrat samo, da se zahvaljujemo organizatorju in pa za tak prelep dogodek, ki nam bo ostal v spominu. Bili smo že tretji, ampak zdaj smo še prišli gor na prvo mesto. Oh,